Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v športni oddaji studija Proteus Postojna. Lokostrelski klub Minz Postojna v zadnjih letih ni za uspeh za uspehom. Je eden najboljših lokostrelskih klubov tako na državni kot tudi na evropski ravni. Zato smo tokrat v studio povabili predsednika kluba, gospoda Janeza Škrbca, člana izvršnega odbora Konrada Jurco in eno najuspešnejših tekmovalk tega kluba, gospodično Nalo Jurca. Naj enom povem, da je Konrad Nalin oče, promotor in vse, kar sodi zraven. Lep pozdrav in dober večer. Mogoče najprej vprašanje za predsednika kluba. Janez, kaj vas žene naprej v klubu? Tukaj bi kar rekel, da nas ženijo največ tekmovalci, njihovi uspehi, potem hkrati pa tudi treneri, kateri potiskajo tekmovalce oziroma jim dajo najboljše znanje in naprej prenašajo. Hkrati pa tudi vodstvo kluba se trudi, da bi dali najmanjše možnosti s tem tekmovalcem za treninge. Kako dolgo že klub deluje in kolikšno je trenutno njegovo članstvo? Deluje že od leta 80, tako da leta 2020 bomo praznovali 40. obletnico. Trenutno je pa imamo 115, približno 115 članov, malce čez 30 je tekmovalcev. Potem je približno tudi okoli 20 je mlajših članov, kateri se udeležujejo šolskih tekmovanj. Ostali so pa podporni člani oziroma starši teh tekmovalcev članov. Če pogledava njegovo starostno strukturo, katere generacije prevladujejo? Tukaj težko govorim, katere prevladuje, zato ker so zelo raznolike. Mogoče je sedaj v zadnjem času malo več mlajših, recimo tam od 6 do 20 let. Tako da smo zelo raznoliki, da se ne morem predeliti. Glede starosti. Lahko torej rečemo, da je lokostrelstvo šport za vse generacije, kaj ne? Absolutno. Obstaja v bistvu že iz prazgodovine, saj je ljudem omogočalo preživetje. Kakšno pa je danes zanimanje za lokostrelstvo? Moram reči, da je zelo veliko. Zdaj imamo tudi krožke v obeh šolah, Antona Globočnika in Miroslava Viharja tukaj Postojni. Tako da že tam imamo okoli 20 otrok, kateri se udeležuje krožka vsak teden. Tako da moram, pa dosti se jih potem tudi odloči za samo lokostrelstvo. Iz krožka grejo v klub, tako da moram reči, da zanimanje je zmeraj večje. Kdo pa so trenerji v klubu in koliko jih je? Trenutno smo trije klubski trenerji. Torej tudi vi trenirate? Tudi jaz treniram, ja. Trije. Imamo od ponedeljka do četrtka treninge, tako da torek in sreda sta za mlajše. Ponedeljek in četrtek so pa za malo starejše. Kakšne pa so omejitve za lokostrelce? Kdo recimo ne more, ne sme streljati z lokom? Mislim, da omejitev celo ni. Obstaja tudi v Ameriki en tekmovalec, ki je brez rok, pa še vedno strelja. Tako da ni omejitev. Kakšne pa so kvalitete dobrega lokostrelca? Kaj je tisto ključno, najpomembnejše za to, da si dober v tem športu? Mislim, da ena glavnih je sigurno delovnost. Da imaš neke, zato ker moraš ogromno časa vložiti, da si na vrh v lokostrelstvu, da si na nekem vrhunskem nivoju. Posledično je pa tudi to, da imaš rad ta šport, če ne bo tega, potem tudi ne mogu. Kaj sodi v osnovno opremo lokostrelstva? Osnovna oprema je seveda lok, puščice, tok in zaščitna oprema. Koliko povprečju pa stane taka oprema? Čisto odvisno, zakaj se odločite, ampak dejansko je recimo od 150 pa do par tisoč evrov. Recimo vrhunski športniki imajo pa kar tam opremo preko tisoč evrov. Nala, gremo k tebi. Jaz te bom kar tikala, ker si pač toliko mlajša. Lepo pozdravljena, čestitke najprej k vsem tvojim uspehom, ki si jih dosegla v zadnjih letih. Ko že govorimo o opremi, o lokostrelski opremi, bi lahko opisala tale svoj lok? Ja, seveda. V bistvu imamo en par kosov opreme, ki pri drugih lokih niso prisotni. To je merilna naprava, s katero pač merimo, kot že pove ime, in pa stabilizatori, to so te tri palce, zaradi česar smo bolj stabilni, lažje merimo v center, se roka ne trese toliko. Sam lok je pa sestavljen iz ročaja, iz tega zelenega, in iz dveh krakov. Poleg pride pa še tetiva, to je ta vrvica, ki ga napenja. In kako težko je tole vse skupaj?
Kar težko. Ni... Recimo 5 kilogramov več? Joj, nimam. Ne bi vedela. V katerih kategorijah nastopaš? Kar se tiče starostnih kategorij, nastopam pri mladinkah. V to kategorijo sem prestopila z letošnjim letom in v njej bom nastopala še 3 leta, kar pomeni, da imam v bistvu še veliko časa za doseganje rezultatov. Kar se pa tiče loka, streljam z ukrivljenim oziroma olimpijskim lokom. To je edini lok, s katerim se strelja na olimpijskih igrah in je v bistvu najbolj razpoznavanje po teh pomerilni in po stabilizatorjih. Ko omenjaš olimpijske igre, si tudi kandidatka za naslednje olimpijske igre leta 2020, kaj ne? Ne vem še točno, kako se bo vse odvijalo. Še vedno se moram posvečati pač šole, obveznosti, vse možno. Tako da to, ki jo mogoče ravno še ne pride v poštev, naslednje olimpijske igre so pa sigurno že plan. Ne samo v športu, zelo uspešna, odlična pravzaprav si tudi v šolanju. Katero šolo obiskuješ? Obiskujem biotehniški izobraževalni center, smer veterinarska srednja šola. V bistvu sem pa čez teden tudi v dijaškem domu v Ljubljani. Kako usklajuješ vse te obveznosti šolske in športne? Kolikokrat na teden imaš trening? Vse, pač usklajevanje je zelo težko, saj je šola ena težjih. Ravnam se pa po načelu, da šola je vedno na prvem mestu. Saj se je s tem športom težko preživljati, medtem ko šola mi daje neke kvalifikacije, s katerimi lahko pač si pridobim službo. Kolikokrat na teden treniram, je popolnoma odvisno od šole. V bistvu se pač usklajujem, bolj pomembna so ustne in pisne ocene, vsak dan pa posvetim tudi nekaj časa učenju. Tako da res čisto odvisno, kakšen teden loka tudi sabo gor ne vzamem, ker vem, da se ne bom imela časa posvetiti treningu, kakšne tedne pa tudi vsak dan v tednu. Običajno imam pa za vikend, soboto, tudi tekmo, te pa posvetim res celoten dan. Čeprav razumem, treniraš v Ljubljani. Ja, imamo... V prvem letniku je bilo to malo... Nismo se še dogovorili, tako da sem streljala v sejni sobi doma, na krajšo razdaljo. Sedaj pa streljam v telovadnici, ki je poleg doma. Zanimivo pa je, da tvoj prvi šport ni bilo lokostrelstvo. Pri 7 letih si začela trenirati karate. Kaj te je torej navedlo k lokostrelstvu? Kaj te je navdušilo? To je dosti taka zanimiva zgodba. No? Kot je že Janez povedal, je na osnovni šoli Antona Globočnika krožek. In na ta krožek je hodila prijateljica in je bila, vedno mi je govorila, naj se ji pridružim, naj poskusim. In pol sem se odločila, da zakaj pa naj, ne. In že prvič, ko sem prišla, sem bila čist navdušena, res me je prevzelo. Potem sem vsak dan sem komaj čakala, da grem na trening. In v bistvu z začetkom kariere v lokostrelstvu se je tudi zaključila karijera v karateju. To je bilo pa, mislim, da leta 2011, ko sem bila stara 11 let. Kaj je zate pri tem športu najtežje, najzahtevnejše? Nisem trenirala že ne vem koliko športov, ampak meni se zdi pri tem športu najtežje res pač psiha, no. Moraš se res na tekmi si cel dan in si sam s svojimi mislimi in res moraš biti psihično močen, moraš biti samozavesten, prepričan vase in če to nisi, je doseganje rezultatov že veliko težje. V preteklih letih si dosegla zares izjemne uspehe v svojih kategorijah in na svojem področju. Kateri pa so zate tisti najpomembnejši? Najpomembnejši je sigurno 2. mesto z evropskega prvenstva, ki je bilo avgusta. Res, bila sem ponosna sama na sebe tudi na tekmi svetovnega pokala, ki sem bila 17. in ko sem se udeležila tekme evropskega mladinskega pokala. Ampak ko pa dejansko nekako držiš svoj dosežek v rokah, v obliki medalje in pokala, je to čisto drug svet. Tile pokali so v bistvu klubski pokali, ne? Če se nam motim, Janez, mogoče nekaj besed o njih? Ja, tale največji pokal je smo dobili za klub lokostrelski klub leta v letu 2017. Potem tale na desni strani je pokal za dvoransko prvenstvo. Smo bili najboljši v Sloveniji, desni pokal je pa za pokal tradicionalnih lokov. To je pa bistvu pokal, ki ga ustanovil Stane Natlačen, oziroma je pobudnik tega pokala. Tukaj se pa bistvu lahko udeležuje tekmovanja tudi mlajši, oziroma od, ne vem, 4. pa do
do neskončno let, dokler živiš. Torej, otroci pri 4 letih že lahko začnejo trenirati? Tudi moj sin je začel že, mislim, da je pri 3 letih že prijel lok, pa že streljal, tako da... A lahko rečemo, da ste osvojili vse, kar se osvojiti dalo? Ne. Še kaj manjka? Še, je še kar nekaj pokalo, je še 3D, potem field in še za tarčni pokal, tako da je še nekaj pokalo. Nala, tebi bi rada še vprašala, kje so tvoji cilji, do kam segajo? Moji cilji so, kot sem že prej povedala, ne vem točno, kako se bo vse odvilo, šola, druge obveznosti, vse tako naprej. Kar se tiče pa kratkoročnih ciljev, drug teden odpotujemo v Nimes v Francijo, kjer se bom udeležila tekme svetovnega pokala. V bistvu tega tekmovanja se udeležujemo že kar nekaj let zapored. Potem imamo še nekaj tekem slovenskega pokala, tako da imam še možnost mogoče narediti normo, da bi se potem udeležila tekme svetovnega prvenstva v Yanktonu. Potem gremo seveda na zunanje strelišča. Imam veliko dela, saj s prestopom v kategorijo mladink prestopam tudi z 60 na 70 metrov, kar je v svetu lokostrelstva kar velika razlika. Seveda imam v namenu se udeležiti še kake tekme evropskega mladinskega pokala, mogoče evropskega prvenstva. Sigurno je pa v planu še svetovno prvenstvo v tarčnem polskem streljenju. Seveda kot pri vsakem športniku je pa res končni cilj olimpijske igre. Kdo pa so tvoji največji vzorniki? Največji vzorniki. Ime verjetno vam ne bo dosti povedalo, ampak Brady Ellison. Je Američan in je dosegel res že ogromno v svojem življenju. Ima tudi v prejšnji sezoni je 2-krat podrl svetovni rekord in je res izjemen lokostrelec. Beseda 2 o tekmecih. Tekmeci so, lani bilo mogoče malo slabše, smo vsi se nekako pobijali iz nekega dna. Letos smo zelo pač tekmovalni, tudi na evropskem prvenstvu, kjer sem bila 4., smo bile 3 Slovenke, s tem, da sem bila jaz 2. Sotekmovalka Iva iz tega kluba je bila 4., mislim da, in Urška Čavič je bila pa 5. Odlično. Konrad Jurca, kaj pomeni biti starš tako uspešne tekmovalke? Verjetno se mora na nek način prilagajati vsa družina. Ja, definitivno, če je na ta način, kolikor strelja, kolikor trenira, je komplet vse podrejeno športu, pa ne samo moje, ampak tudi cele družine. Dejansko vse se začne, kot je omenila, s kroški, zabavo, druženje, potem pridijo tekme, potem pridijo še uspehi, in ko so še uspehi in veselje zastreljati, se pač veš, v katero stran se obrneš in preprosto je tako, da, kot je rekla, med vikendi strelja doma, med tednom strelja v Ljubljani, poleti, ko rabi streljati na 60 oziroma zdaj 70 metrov, 2-3 na teden v Ljubljano, da jo vzamemo v domu, da jo peljemo v Stožice, kjer je strelišče, tam odstreljati nazaj. Tako da definitivno tudi dopusti, letni dopusti, vse je temu podrejeno. Jo spremljate tudi na tekmovanjih? Če se le da. Sem vedno zdraven, no, na tekmo jo peljem, zdaj tudi malo že starejša, tudi bolj samostojna. Če ne rata meni, je žena oziroma njena trenerka, ima pa svojo trenerko, to je Dolores Čekada, ki jo trenira in skrbi za njo. Če je pa z reprezentanco, pa se tudi udeležimo, takrat smo pač glavni navijači. A sta mogoče kdaj preračunavala, koliko dni na leto je odsotna Nala? Veliko, ne vem. V šoli nam gredo kar na roko, ima status vrhunske športnice, tako da moje opravičilo je dovolj. Kot je rekla, lahko se zmeni za pisne teste, za ustno ocenjevanje. Je pa za primer, včeraj je prišla domov, torej danes jo ni v šoli, naslednji teden gre samo 2 dni v šolo, potem je Francija, pridemo nazaj v ponedeljek, torej v torek vprašanje, če bo v šoli in vedno, ko so kakšne večje tekme, manjka tudi po cel teden. Zdaj pa, ko so kakšna evropska prvenstva ali pa nastopi za reprezentanco, se to ponavadi potehne čez cel teden. Nisem pa računal. Tega je ogromno. Kako potujeta in kdo to financira? Ja, največ potujemo z avtom. Oziroma samo z avtom, no, oziroma kombi. Dobro, tega se ne špara. So kakšne tekme, ki so tudi dlje.
Torej, če le uspe, gremo že prejšen dan, tako da se lahko spočiješ in sedi zjutraj pripravljen. Kot je omenila, tekme so cel dan, začnejo se zjutraj ob 9, končajo zvečer ob 6. Torej, moraš biti spočit zjutraj, moraš biti koncentriran. Za primer ne povem, lansko poletje je ravno med tem pred evropskim prvenstvom pa priprave, kar je trajalo, sem v dobremu mesecu naredil 6000 km. Ata vozi kombi, Ata skrbi za promocijo, Ata piše sporočila za medije, je tako? Tako, ja. Odlično, odlično, vsaka čas bom rekla. Ali ste bili kdaj tudi sami aktivni v športu? Jaz sem že v osnovnošolskih časih eno sezono odstreljal, isto kolegi pedi, probaj, pa smo prišli, potem zmanjkalo časa oziroma tudi šolenje izven Postojne. Potem so začeli pa v krožek hoditi, z tega so prišli v klub, tudi sin je nekaj časa se ubadil s tem. In potem se je še oče nabavil lok, začel streljati. Nekaj časa sem tudi jaz aktivno tekmoval, ampak kakšnih rezultatov bi rekel, bolj za veselje je bilo. Zdaj pa z ekipo, ko gremo na trening, tudi jaz kdaj vzamem lok sabo, bolj za družbo, da se v meni smejejo, kako nečne zadevam. Pa računalnik ali vsaj beležko, da si kaj zabeležite tudi, kaj ne? To je pa pametni telefon, je vedno z nami, za slike, za vse. Da potem tudi za medije kakšno sporočilo napišete. Tako. Zelo dobro. Kdaj ste bili pa na svojo hčer najbolj ponosni? To je težko povedati, sej vsak starš in otroka ponosen, tako vsake zvezdice v življenju, vedno bolj si ponosen. Zdaj, Nala je imela par let nazaj krizo, takrat smo se pač odločili tudi za drugega trenerja, nekako smo speljali naprej in da je prišla do te evropske medalje, to je bilo 3 leta dela, torej bi rekel ponosen, da ni vmesel bupa, da je veste čas vedela, kaj hoče in konc koncev bila je zastavonoša za slovensko reprezentanco na evropskem prvenstvu in mislim, da največ je pa meni srce igralo, ko je stopila in dobila medaljo okoli vrata. Verjamem. Kje jo vidite čez 10-15 let? Kot mlado damo, upam, da skončano šolo, zaposlitev, eno te boljših lokostrelk v Evropi, mogoče trenerko, kaj pa vem, da se uredi življenje. Jana, za konec še vprašanje za vas, vprašanje o klubu. Iščete novo strelišče, kaj ne? Ja, tako je. Do zdaj smo imeli notranje strelišče v Epiku, v dvorani B2 spodaj. Zdaj je pa dobilo novega lastnika, tako da imamo še, tukaj bomo še nekaj do sredine aprila. Potem moramo iti pa ven in moramo, to je nek cilj zdaj za letošnje leto, da najdemo novo strelišče za notranje treninge. Imate kakšno vizijo, kakšno območje, kjer si želite imeti strelišče? V bistvu za nam je bolj pomembno zdaj, da je dolžina 18 metrov, zelo malo več, tako da lahko streljamo na 18 metrov, kakor je tudi v dvorani strelja. Tako da to je v bistvu cilj zdaj pa. Kje pa so kakšne take lokacije? Mislim, da je kar Postojne kar težko zdaj najti kaj takšnega, tako da. Je možno tudi, da bi šli ven iz Postojne? Ja, mogoče ne predelečno, ker dosti je tekmovalcev, ki je tukaj v Postojni. Otrok imamo ogromno, krožki so, tako da glih ni. Ne bi bilo priročno, ne? Ne bi bilo priročno, spok zaradi skrožku in tega. Kakšno prihodnost kluba vidite? Jaz upam, da se bomo mogli tako, kakor do zdaj, da bodo odlične rezultate. Upam, da bomo dobili še kakšnega dodatnega trenerja, da se bo še kdo odločil za ta del. In pa da dobimo še kaj pokalu, tako kakor za letos. Je še kaj takega, kar bi moji gostje želeli sami dodati k temu pogovoru, k tej oddaji? Jaz bi povabil vse gledalce, poslušalce. Da, gredo na internet, odtipkajo noter www.lk-postojna, pogledajo, kje, kdaj se nam lahko pridružijo in pridijo v naše vrste. Tako, povabilo torej velja. Hvala lepa za obisk v našem studiju in za prijeten pogovor. Lahko noč, dragi poslušalci in cenjene poslušalke.